Papež Frančišek je 8. februarja obiskal rimsko župnijo svetega nadangela Mihaela. Med sveto mašo je spregovoril o Jezusu, ki uči in ozdravlja. Vernike je povabil na Jezusu postijo, da uči tudi njih, da tudi njih ozdravi. Ko smo zbrani pri sveti maši, je pred nami Jezus. Duhovniki so tu v njegovem imenu, a on je resnični duhovnik, ki očetu daruje svojo žrtev. Papež je povabil, naj se vsak vpraša, ali pustim, da me Jezus uči, poslušam Jezusa ali pa raje vse drugo. Poslušati Jezusa, poslušati njegovo učenje in na katerem televizijskem kanalu govori Jezus, govoriti preko Evangelija, je poudaril papež Frančišek in nadaljeval, da nam ta navada še manjka, iti in iskati v Evangeliju Jezusovo besedo. Kot že večkrat je papež tudi v tej župniji spodbudil, naj sabo vedno nosimo majhen Evangelij in, ko je le mogoče, preberemo kakšen stavek, pomislimo, kaj mi pravi in če ne slišimo ničesar, preberemo naslednjega. Po Evangeliju, ki je Božja beseda, mi Jezus govori in tega se po papeževih besedah moramo navaditi, da bomo poslušali in slišali Jezusovo besedo v Evangeliju. Pustite Jezusu, da vas uči, pustite Jezusu, da vas ozdravi, je zbrane spodbudil papež Frančišek.